Torej, kot smo čuli, vlak bo odpeljal, potniki so vstopili in začenjamo z vsebinskim delom naše konference o represiji. Uvod kratek, bi rekel, vsebinsko, tehnični uvod, torej nagovor Nevenke Troha, ki je organizatorka, tako idejni kot tudi tehnični izvajalec te konference. In predvsem je pomembno, da je bila vodja izvedenega projekta z podobnim odnosno s tem naslovom, ki ga je izvedel v zadnjih 3 letih Inštitut za novejšo zgodovino. Torej, govorila bo pa zelo na kratko o pomenu posvetovanja o represiji, torej, zakaj smo se pravzaprav danes zbrali. Prosim. Hvala lepa. Jaz moram reči, da sta pravzaprav moja dva predhodnika, profesor Barcon in dr. Guštin, mi že deloma povedala tisto, kar sem jaz nameravala reči. Pri zlasti to, kar je govoril profesor Barcon na koncu, da je zelo pomembno, da stroke, tako zgodovinopisje, kot pravo, kot tudi psihologija, antropologija, sociologija in ne vem kaj še vse, poskušajo najti na umirjen način z argumenti rekonstruirati, kolikor se pač da, seveda vsi vemo, da resnica ni popolna, da tudi ni ena, ampak koliko se da objektivno in na umirjen način prikazati dogajanje. To mislim, da je še zlasti pomembno tudi v času, ko se zgodovina politizira, pa s tem ne mislim samo Slovenijo, ampak pravzaprav je to zelo razširjen fenomen, bi lahko rekla, kar po vsej Evropi, za druge dele sveta pa moram priznati, da tako ali je temu tudi tako. V uvodu mogoče samo pojasnilo, da je to posvetovanje pravzaprav dopolnitev ali pa drugi del že omenjenega projekta, tako da morda komu manjka kakšna zelo pomembna tema v tem dvodnevnem simpoziju, je pa obdelana v tem projektu. V načrtu imamo, da bi izdali skupno publikacijo, tako da bi poskušali čim širše dejansko zajeti ta spekter represije. Ne samo omenim, da smo v tem projektu, ki je bil na nek način vsebinsko razdeljen na 2 dela, en del posvetili vprašanjem povojnih usmrtitev ali pa tudi smrti v taboriščih, zaporih in tako naprej. Pri tem nam je za osnovo služil že omenjen projekt žrtve druge svetovne vojne in po njej, o katerem govoril dr. Guštin. Mi pa smo poskušali zlasti dati poudarek na posamezne usode, na izbire posameznega človeka, pač nekako personalizirati, učlovečiti to dogajanje. Tu je en del, v drugem delu pa je poudarek na sodstvu, tudi na zapori, o katerem bo govoril danes jutri kolega Čepič, tudi na dogajanjih v Evropi in tako naprej, tako da se pravzaprav ta dva segmenta pravzaprav spajata v eno. To se pravi projekt in to posvetovanje še, da ne pozabim, kolega Žiga Koncilija, ki je mladi raziskovalec, pa pravkar končuje doktorsko disertacijo, v kateri bo naredil primerjavo procesov pred drugo svetovno vojno proti komunistom in pa po drugi svetovni vojni, to se pravi procesi, ki so jih komunisti organizirali
proti namišljenim ali pa dejanskim nasprotnikom. Žal nam ni uspelo dobiti projekta, ki bi pomenil nekako nadaljevanje vsega tega. Zamišljeno je bilo, da bi bilo to posvetovanje pravzaprav mestna etapa, v katerega pa smo hoteli pritegniti tudi druge stroke, tako že prej omenjene psihologe kot pravnike. Jaz sem v tem projektu že pred časom tudi govorila s profesorjem Bavconom, ki mi je svetoval nekatere svoje kolege, ampak žal je agencija ta projekt v prvi fazi zavrnila, tako da nas to mogoče še čaka v prihodnje. Hvala. Hvala za pravzaprav informacije. Zdaj pa resnično v vsebinski del Aleš Gabrič, dr. Aleš Gabrič, Inštitut za novejšo zgodovino, z dolgim naslovom, ki mislim, da bo v nadaljnih izvajanjih nam bolj razumljiv. Totalitarizem in Slovenija ali zakaj v Slovenijo ni ustrezna terminologija, ki jo uporabljajo v tuji strokovni literaturi. Vsekakor intrigantni naslov in prosim. Najlepša hvala za besedo. Torej, če je naslov nerazumljiv, je že dosegel svoj cilj. Ker če vsi mislimo eno in če vsi govorimo eno in se vsi vsem strinjamo, to pomeni, ali da je s humanistiko nekaj hudo narobe. Odkot ta naslov? Zaradi tega, ker sem se na nekaterih konferencah, ki sem se jih že udeleževal, tudi zunaj Slovenije, pravzaprav opažal, da včasih poskušamo biti otok sredi morja, oziroma pokrajaka s tem rekel, da nihče ni otok sredi morja, in da hočemo enostavno terminologijo, ki je v svetovni literaturi za nekatera zadevščina že dokaj uveljavljena in se uporablja na isti način, pri nas zaradi ali politizacije, ideologizacije, ali pa preprosto, zaradi povsem preprostega neznanja in neupoštevanja obstoječe literature, spreminjati, si jo prilagajati. Menim pa, da glede na velikost, velikost Slovenije, seveda ne bomo dosegli nič in naša zgodovinopisje pač ne more biti prodorno ali pa primerljivo z ostalim po svetu, če ne bomo uporabljali terminologije, ki jo uporablja cel svet, zaradi tega, da bomo lahko našo izkušnjo praktično, življenjsko, teoretično v preteklosti ali sedanjosti primerjali s tujimi izkušnjami. Bom rekel, taki primeri so bili, s katerimi sem se sam srečeval v pojmi opozicija ali pa disidentstvo, kjer sem pač opazil, da v Sloveniji pravzaprav bi radi imeli skoraj več kot 2 milijona disidentov proti komunističnih, še pa seveda upoštevamo terminologijo in načela, ki jih uporabljajo pri opisovanju tega pojma v ostalih vzhodnoevropskih komunističnih državah, pa se nam številka tako zniža, da imamo kmalu prstov ene roke preveč. V Sloveniji proučevanja nasilja, kot vemo, je bilo zadosti in veliko. Pojma totalitarizem, ali kaj ne bi to bilo, pa seveda bolj malo v smislu poskusa definiranja problema. Torej, kako povedati totalitarizem in nasilje, ki je tematika tega našega posveta in našega projekta, je bilo, bom rekel, izhodišče nekako megleno, tako kot je približno vreme v zadnjih dnevih na Slovensku. In seveda tudi politična klima. Pravzaprav edini poskusi definiranja so redki v posameznih člankih, kakšen je Egonu Pelikanu, ki se seveda bolj ukvarja s fašistično izkušnjo. Največ tega pa je seveda v zborniku, ki ga iz simpozija, ki ga je organiziral Študijski center za narodno spravo v letu 2009 o totalitarizmu, vprašanjih in izzivih, kjer pa, moram reči osebno, posledite, če bo nekatere stvari tudi malce osebno komentirane, gre predvsem tudi iz istega stališča kot na začetku, da se ni nujno, da vsi vsem mislimo enako. Kar me je seveda zmotilo, po domače rečeno, pri tem zborniku ali pa pri definiranju ciljev je, da se cilji poskušajo definirati, na to pa se v samem članku včasih neki avtor, ki je cilje poskušal definirati ali opredeliti pojem, ne drži. In druga stvar, seveda,
igranje s pojmi, ki so bolj značilni za rumeni tisk. Jaz sem se recimo v tem dogodniku najbolj nasmejal v naslovu Poglavje slovenska totalitarna izkušnja 1920-1991, kjer sem se vprašal, ali je bil torej Jože Pučnik kot vodja koalicije Demos, vodja totalitarnega režima. Ker 1991. leta je pač so vladale nekatere stranke, ki se same sebe ne označuje za totalitarne. In kar je še iz mojega vidika moteče pri tovrstnem pristopu je to, da je večina definicij in izhodišč se sklicujejo na tisto, na kar se pravzaprav zgodovinopisje ne bi smelo sklicevati. Na politične resolucije, pa ne bojo to politične resolucije Sveta Evrope ali pa kogarkoli drugega. To je za zgodovinopisje pač po mojem mnenju nekakšen avtogol ali pa strelj v koleno. Mi je čisto vseeno, če se kakšno zgodovinopisje v preteklosti glavno misel in vse ideologije sklicevalo na skratko zgodovino BKPB ali pa kaj drugega, sklicevanje na politična načela in politična izhodišča pač ni delo po moji logiki zgodovinopisja. Zato se pa treba vrniti tistim proučevalcem pojav totalitarizma, ki so seveda to zaznamovali v svetovni znanosti in svetovni literaturi in izhajati po moji logiki iz te izkušnje. Izhodišče je seveda Hannah Arendt, 1951 in pred nekaj leti tudi v sovjetskem prevodu z izvori totalitarizma, kjer se je seveda predvsem omejila v takratnem času na Hitlerjevo Nemčijo, seveda dodala oziroma naredila še primerjavo s Stalinovo Sovjetsko zvezo in vemo, da je pač delo bilo izdano še pred Stalinovo smrtjo. Že sama Hannah Arendt v tem delu pravzaprav poudarja, da fašizem pravzaprav je bolj slabo primerljiv z nacistično Nemčijo in stalinistično Sovjetsko zvezo, predvsem v tem smislu, kar je tema našega posveta, torej nasilje. Da odsotnost množičnega nasilja, ki bi šel v te množine, kakor v Nemčiji ali Sovjetski zvezi, v Italiji, seveda pravi, da postavlja pod vprašaj, če lahko fašistično Italijo štejemo pod tovrstno državo, kakor pa vemo, seveda tudi iz naših preiskovanj tukaj prisotne milice, kratci so seveda te številke dosti večje, kot so bile takrat znane v tistih letih, ko je Hannah Arendt pisala omenjeno delo. V naslednjih desetletjih se je proučevanje totalitarizma bilo pod izkušnjo hladne vojne, tako da pravzaprav so nekatera dela že tudi samo na Zahodu, so jih kritizirali določeni znanstveniki, zaradi tega, ker so tudi svoje kolege ocenjevali in jih kritizirali, da preveč podlegajo trenutnemu politično hladno vojnemu vzdušju in da si seveda je treba nekatere stvari ocenjevati torej s temi primerjalnimi kriteriji. Težava je bila seveda v tem, da je bilo za nacistično Nemčijo bistveno več znanega zaradi odprtosti arhivov in da so se pravzaprav te primerjalne študije in tovrstna načela začelo uveljavljati šele v 90-ih letih, ko se je po padcu komunističnega režima začeli odpirati tudi ruski arhivi, ki pa so bili na to, da bomo rekli, kakšen režim demokratičen pod Putinom zopet deloma zaprti. No, in iz tega časa seveda izhaja tudi ocena eno od teh, ki jih imam tukaj navedenih o totalitarizmu iz leta 1995, da je konec koncev treba v enakopravno primerjavo vključiti tudi italijanski fašizem, saj si konec koncev Italija prva, ki se je nadal v tem torej fašistični režim, da je totalitaren in da si pravzaprav Gentile zasluži, da ga imenujemo prvega filozofa totalitarizma. Torej, bistvena razlika med preomenjenim našim zbornikom, torej slovenskim in vsemi temi deli, ki sem jih tukaj navedel, je seveda v tem, da izhodišče našega razmišljanja oziroma nekaterih naših slovenskih kolegov so bile politične resolucije, izhodišče tukaj omenjenih del pa so seveda tisto, kar ne bi bilo izhodišče zgodovinarjevega dela. Politična idejna izhodišča samega režima, samega gibanja v boju za oblast in na to njegova praksa v trenutku, ko pride na oblast in ga vzdržuje z vsemi svojimi takšnimi ali drugačnimi načeli. Kombinacije teh primerjav so seveda različne, običajno sta v ospredju nacistična Nemčija in nacionalsocialistična Nemčija in stalinistična Rusija, tako da se običajno uporablja ta pojem stalinizem, ne komunizem. In nekatere primerjave grejo pa tudi širše, recimo, če pomislim Igor Gornštok, katerega delo se pravzaprav največkrat citira kot temeljno delo v primerjavi odnosa totalitarizmov do umetnosti, je denimo v svoji knjigi Totalitarian Art
pač primerjal nacistično Nemčijo, stalinistično Sovjetsko zvezo, fašistično Italijo in zraven dodal še tudi komunistično Kitajsko. Torej, kot pravim, razlika je seveda v tem, da vse te primerjave izhajajo ne iz raznih političnih resolucij, ampak iz idej, ideologije totalitarnih režimov, poimenovanih totalitarnih, in seveda njihovih načel, ki so bila v praksi. S tem, da seveda pojem totalitarizem se v teh delih uporablja z veliko zadržanostjo in se z njim ne strela levo in desno, kot običajno to počnemo v rumenem tisku. Kot ena od glavnih značilnosti, pravzaprav, ki loči totalitarizem od normalnih avtoritarnih režimov, seveda ni represija. Represija je tudi znak številnih avtoritarnih režimov, če pomislimo na Latinsko Ameriko v drugi polovici 20. stoletja. Izrazito je seveda kult osebnosti, ki ga sicer poznajo tudi nekateri avtoritarni režimi, vendar pa je pravzaprav v nacistični Nemčiji ali stalinistični Sovjetski zvezi dosegel nekakšno perfekcijo do skrajnosti, zaradi tega, seveda, ker je uporabil vso tisto moderno tehnologijo, ki jo je 20. stoletja prineslo in spoznal njegove takšne ali drugačne koristi. Drugo je seveda popolno obvladanje medijev. Avtoritarni režimi običajno še dopuščajo, ali pa diktatorski režimi, saj kakšno plaho kritiko ali kakšen, bom rekel, takšnega značaja, pri katerem vsak urednik ali pisec sumljivega članka ne gre v zapor. Razlika med avtoritarizmom in totalitarizmom v teh definicijah je seveda tudi ta, da so običajno, če zopet primerjamo latinsko-ameriške režime ali karkoli podobnega, ali pa deloma tudi Franka v Španiji, da si totalitarni režimi pravzaprav ustvarjajo popolnoma nov represivni aparat in ustvarjajo nov tip države, kar pomeni, da se naslanijo na strankarsko policijo, na strankarsko vojsko, dočin je veliko, če govorimo o Latinski Ameriki, avtokratskih, diktatorskih režimov se pravzaprav nasloni na obstoječe strukture vojske in jih pravzaprav z vojaškim podarom pride na oblast. Nasilje je seveda sestavni del vzdrževanja oblasti v vseh režimih, s tem seveda, da je v totalitarnih bistveno bolj množičen in kar je seveda kot zanimivo poudarjeno, da v totalitarnih režimih pravzaprav do glavnega vala nasilja, ki za nekateri pravi, da skoraj da ne bi imel vzroka, je vzpostavljen takrat, ko je stranka že močno utrjena na oblasti. Da torej ne vodi več, tako kot v nekaterih avtokratskih režimih, nasilje pot, po kateri pridemo na oblast. Pri totalitarnih je seveda nasilje tudi stanje, če temu tako reči, ali pa način obvladovanja in vzdrževanja oblasti. In seveda, bistvena značilnost je predvsem uradna ideologija, ki je takšna ali drugačna v nacionalsocializmu, pravzaprav je novi katekizem bil, kot vemo, Hitlerjev Mein Kampf v Sovjetski zvezi, kratka zgodovina VKPB ali pa kakšne Stalinove, najprej Leninove, na to Stalinove misli. V Gentilija sem že imenoval pravzaprav, da ga imenujejo kot prvega uradnega ideologa fašizma, dočim se pri marsikateri diktaturi ali v mediteranskih državah ali v latinsko-ameriških državah pravzaprav uradne ideologije nove ni potrebno, ker se te strukture sej ponekod na začetku močno naslonijo na katoliško cerkev. Seveda številnim na to katoliška cerkev odpovel o pokorščino, pa je pravzaprav kasneje postane glavna opozicija tem režimom. In seveda, največja razlika je seveda kakršnakoli izguba pravice do individualnosti in zasebnosti, kar pomeni, da v avtoritarnih režimih velja tisto načelo, kdor ni proti nam, je z nami, je pravzaprav v totalitarnih sistemih pa velja načelo, kdor ni z nami, je proti nam. Oziroma, ali pa če bi bolj boksarsko terminologijo uporabil, ali pa bolj tako morbidno terminologijo uporabil, mind your own business, Orwell Schottu, torej za avtoritarne režime, torej deli po svoje, kar hočeš sem našo oblast, pusti namero, seveda totalitarna pa pravi, delaj, kar mi pravimo, ubogaj, ali pa te bomo fentali. In seveda, značilnosti teh novih režimov, pravzaprav enih in drugih, za totalitarne pa še toliko bolje, da izhajajo zdržali, poniževali, ali kakšenkoli izraz njega treba pripisati, meni tudi sam se bil presenečen, je pravzaprav v našem prevodu dela Hannah Arendt Izvoli totalitarizma, torej uporablja to oblast. Na koga mislim? Misli na to,
pravzaprav na spodnji sloj prebivalstva, ki niti ni udeležen v kakšnih političnih gibanjih 19. stoletja, ki pa naenkrat postane v 20. stoletju pomemben, ko se širi volilna pravica, pravzaprav na splošno volilno pravico. Gre za tiste sloje prebivalstva, na katerem tradicionalne ali stare stranke, izhajane iz libertinskega duha 19. stoletja, pravzaprav pozabijo. In seveda na te se naslonijo nova gibanja, gre večinoma za slabo ali pa nešolan kader, in gre seveda za gibanja, ki zaradi strahot po prvi svetovni vojni in svoje situacije, svoje socialne vede v 20. letih pravzaprav postajajo lahko plen tovrstnih idej. In seveda še ena značilnost, ki jo pravzaprav pripisujejo, da kakorkoli mislimo o totalitarnih gibanjih, da imajo velike ideje, velike cilje, pravzaprav da končnih ciljev niti nimajo, da si cilje sproti prilagajajo in seveda da jih urejajo trenutnim veljavnim načelom. Kot enega glavnih teh primerjav, ki, po mojem mnenju, ki se tiče tudi nasilja kot naše teme, je seveda bi omenil zbornik, ki ste ga uredila profesor iz Čikaške univerze Michael Geyer in Sheila Fitzpatrick, Beyond Totalitarism, Stalinism and Nazism Compared, v katerem sta članek o državnem nasilju prispevala profesor iz Pittsburghske univerze Christian Gerlach in profesor raziskovalec iz francoskega inštituta za sodobno zgodovino Nikola Zver, ki seveda definirata nasilje kot del totalitarnega sistema, ki ni sam sebi namen. Torej, nasilje ni cilj. Nasilje ima ekonomski, politični, socialni, družbeni, kakršenkoli cilj in da pravzaprav samo raziskovanje nasilja tudi ni končni cilj raziskovanja. Torej, treba pravzaprav raziskovanje nasilja vzpostaviti v globi kontekst raziskovanja totalitarnih struktur. Torej, po domače rečeno, nacistična Nemčija se ustvarja Lebensraum in izvaja nasilje proti tistim ljudem, ki so jim na poti. Sovjetska zveza ustvarja nov družbeni tip z brezrazredno družbo, kar pomeni, da je treba odstraniti vse, ki so tej namišljeni brezrazredni družbi na poti. Če se seveda dotaknemo vprašanja, naslednjega vprašanja seveda je to, kako bi lahko te nasilja aplicirali tudi na našo stran, na jugoslovansko ali pa slovensko pozicijo in seveda kdaj tega nasilja v množičnem stilu pravzaprav konec. Nikolaja Berta, prej omenjenega pravzaprav v slovenskem prevodu najbolj poznamo kot avtorja večinskega dela Črne knjige komunizma, ki je pač obdelal stalinistično Sovjetsko zvezo in v svojem zadnjem poglavju pred tistimi zaključnimi mislimi, ki ga pravi zopet slabo stalinizma, omenja, da je pravzaprav Stalinova smrt pravzaprav konec obdobja, če že ne konec sistema. Torej, eden največjih poznavalcev Sovjetske zveze v času komunizma pravzaprav pravi, da je Stalin in po Stalinu, da sta to dva tipa Sovjetske zveze, če ne pravzaprav dva tipa komunistične oblasti. In seveda, podobne poudarke najdemo tudi v drugih poglavjih knjige, ki se ukvarja s potenco terorija ali pa nasilja v komunističnih državah, kamor sodi tudi naš svet in seveda avtor tistega dela, ki piše v vzhodnji Evropi, Karl Bartošek, češkega rodu, je seveda po eni strani to obdobje imenoval od post-terorja do postkomunizma, torej ločeval dve obdobji v komunističnem režimu in seveda tisto, kar se tudi pri nas dogaja v 90-ih letih, pravzaprav omenil definiral v svojem poglavju zapleteno doživljanje preteklosti in prihajamo do tistega, s čimer sem sam tudi začel svoj referat, da bi se enostavno celi narodi in vsi njegovi pripadniki kar naenkrat radi postali nasprotniki režima, ki jim ga je vsilila tujina, sami nimajo nič s tem, sami so vsi skupaj samo nedolžne žrtve in vsi smo veliki borci proti drugačnosti. Če zdaj te postavke in te definicije poskušamo aplicirati, še v koncu totalitarizmu. Torej, avtori, seveda, kot sem bil na komunističnem modelu opozoril, seveda opozarjajo na to tudi pri fašizmu ali nacizmu, da pravzaprav se ta dva režima končata s porazom v drugi svetovni vojni, da pa pravzaprav nekatere njune sledove ali tendence najdemo tudi v kasnejših obdobjih, vendar v enciklopediji o svetovnem fašizmu lepo opozarjajo, da ni treba streljati s temi pojmi neofašizem, neonacizem, preprosto levo, desno, ampak da je treba biti do tovrstne terminologije zelo zadržan,
kajti nastajajo diktatorski režimi, latinsko-ameriški, evropski, Grčija, Španija, v drugačnih modelih, v drugačnem okolju in se seveda nikoli se ne razvijajo do tiste popolnosti ali pa perfekcije, v katerih so se prej omenjeni. No, če tako navedemo, pravzaprav mi je bilo zanimivo, da pravzaprav zadnji zapis v kronologiji svetovnega fašizma je bil iz leta 2004, torej po Aleksandri Mussolini kot izvoljen, ki je v Evropski parlament, seveda že s poudarkom, da če si izvoljen, seveda je to pomeni nekaj drugega, pa če si izvoljen v nekem državni svet, to ne pomeni seveda nekakršnih znakov prej omenjenih totalitarnih sistemov. Torej ob tem upozorilu, da je treba s pojmi neofašizem, neonacizem, neokomunizem ali postkomunizem ravnati zelo, zelo previdno. V Sovjetski zvezi se večinoma to obdobje na to zaključuje s Stalinovo smrtjo in začetki destalinizacije, ko je pravzaprav tega množičnega terorja konec in kot sem rekel že Karl Bartoš, ki nekateri drugi avtori uporabljajo ta pojem na to post-terorja. Tudi Timothy Garton-Ash, ki pravzaprav je eden tistih zgodovinarjev, ki najbolj poudarja vlogo opozicije, vlogo opozicionalcev, pravzaprav pravi, da za zadnja desetletja komunističnega režima, komunistični režim niti več ne poskuša aktivirati množice, ampak mu je pravzaprav zadosti to, da narod posluša in da se narod ne upira, ni pa več potrebno, da bi ga nagovoril, da sledi njihovi poti. Če torej, to je moja aplikacija, čisto osebna, bi se spraševali, kdaj po teh pravzaprav kontekstih lahko govorimo o našem izvirnem totalitarizmu, bi seveda sam delil na čas tistega prvega obdobja po drugi svetovni vojni z prvič množičnim nasiljem nad sovražniki in nasprotniki oblasti, vendar se to nasilje po moji logiki bistveno razlikuje od tistega po letu 1948. Krvavi davek je v prvem obdobju seveda bistveno večji, vendar pa je razlika s krvavim davkom ali pa terorjem in nasiljem po letu 1948 seveda v tem, da v prvem se dokazuje krivdo sovražnikov vojnemu nasprotniku in je zadost obsodba sodišča. V drugem fazi terorja, po letu 1948, seveda hočemo dokazovati Sovjetski zvezi, da smo večji boljševiki od njih in večji stalinisti od njih, seveda to ni zadost. Mora biti postopek že stalinističen. Storilec mora priznati, da je kriv in storilec mora obžalovati svoje dejanja in jih javno seveda izpovedati. Torej, to, kar je že bistveno bliže nasilju med totalitarnimi režimi ali pa tistemu prvotnemu nasilju, ki je lahko sorodno tudi nasilju v avtoritarnih režimih proti takšnim in drugačnim političnim nasprotnikom, če pač samo povišamo drugo polovico 20. stoletja na latinsko-ameriške države. Torej, pravzaprav po moji logiki smo višek tega nasilja v totalitarnem smislu pravzaprav dosegli v prvem letu po informirojevskem sporu in ga seveda malo tudi opustili, kar nam pravzaprav prikazuje eno od uradnih podatkov, v katerem niso upoštevane neuradne smrtne kazni, torej tiste umrle v zaporih, med preiskovanjem postopkom ali karkoli takšnega, kjer pravzaprav vidimo, kako v Sloveniji tisti obsojeni za kriminalna dejanja pravzaprav v prvem povojnem obdobju izrazito prevladuje tako imenovani politični kriminali, torej politični nasprotniki, da že v zadnjem letu na tej sliki pravzaprav leta 1952 vidimo, da politične kriminalce, tako imenovani kriminalce, se več ne obsoja na smrt in da se začnejo pravzaprav v teh časov, v začetku 50 let, tudi že naša taborišča in zapori prazen, z eno izjemo počakati moramo v naši fazi destalinizacije, ker smo prehiteli ostali vzhod na Stalinovo smrt, da bomo začeli polahko izpuščati iz koncentracijskih taborišč tudi tako imenovane informerojevce. Torej, prav ti so v tem fazi odloženi. Tega se v tem času zavedala tudi oblast in za primerjavo zdaj samo povem, da se je seveda vlada slovenska v 50 letih, ko se je hotela tudi sama vključiti v te procese, bomo rekel modernizacije, ali če smem reči, prehoda iz ene totalitarne oblike vladavino v eno normalno diktatorsko in se je seveda hotela vključiti v prizadevne organizacije Združenih narodov za večje spoštovanje deklaracije o človekovih pravicah in je seveda poskušala prispevati tudi svoj delež za zbornik OZN o človekovih pravicah v letu 1950. Zato je vlada pač naslovila dopis junija 1951 na Ministrstvo za pravosodje slovensko, ne posredujejo, da bi lahko sodelovali v tem, katere sodbe izrečene po sodiščih na ozemlju Slovenije predstavljajo značilne primere priznanja spoštovanja in razvoja pravic človeka v naši stvarnosti. Rezultat, ki ga je naslednji mesec dobila vlada, je bil seveda
če upoštevamo tisto, kar smo do zdaj povedali, pričakovali. Ministrstvo za pravosodje je odgovorilo, da po informacijah pridobljenih pri Vrhovnem sodišču pri nas ni bilo takšnih obsodb, ki bi lahko služile kot primeri priznanja potrditve spoštovanja in razvoja človekovih pravic v naših stvarnosti. Torej, se je mogla soočiti s tem, če hočemo pri tovrstnih projektih sodelovati, se moramo začeti obnašati drugače. Zdaj pa, da se za kratko, da zaključek povrnem samo še svojemu naslovu in izhodiščem, kje pravzaprav je ta totalitarizem v slovenski zavesti trenutno v slovenski politični praksi in kako ga dojemamo. Dojemamo ga pravzaprav na oba načina. Na prvo omenjenega tistega, ki izhaja in ki je uporabljen tudi, bom rekel, politično idejnih predpostavljenih slovenskih in v rumenem tisku, in kar je presenetljivo in za moj način razmišljanja pravzaprav nedopustno, da prihaja tudi v koncept financiranja slovenske znanosti. Zakaj? Nasilje komunističnega totalitarizma v Sloveniji 1941 je seveda iz tega koncepta, ki sem ga hotel povedati, če hočemo biti svetovno primerjalni, že v naslovu, po mojem logiki, zgrešen. Seveda, zato tudi iz omenjenega poročila, ki je pač napisal predstavnik zgodovine v svetu za humanistiko, kot sem trenutno sam, sem seveda to navedel, da je težko ocenjevati projekt, pri katerem pravzaprav niso znala niti izhodišča, ker ta odstopajo in nas pravzaprav mečejo na en stranski tir, v katerem rezultatov slovenskega zgodovinopisja nikakor ne bomo mogli primerjati z rezultati svetovnega zgodovinopisja. In druga stvar je seveda, o čemer lahko tudi kakšni pravniki več povejo, da pojem se uporablja tudi v naši sodni praksi pri našem ustavnem sodišču. Izbral sem dva primera. Eden je iz leta 1998, drugi je leta 2011. V prvem primeru je šlo za zavrnitev upisa neke stranke v sodni register, v drugem primeru zaznano, bom rekel, in zelo razopito preimenovanje Titove ulice. Razlika med enim in drugim je v tem, da se v prvem primeru v literaturi, oziroma ne tisto, na kar se sklicuje v uporabi pojma komunistični totalitarni sistem, takratna sestav ustavnega sodišča sklicuje na zgodovinopisno literaturo. In jo seveda poskuša upoštevati in da seveda je iz teh omejitev in omen vidno, da se omejuje na prvo povojno obdobje, rečemo prvih 5 let po drugi svetovni vojni. V drugem primeru ta pojem totalitarni režim ni časovno definiran, ni časovno omejen in se v svojih sklicevanjih pravzaprav tudi ustavno sodišče sklicuje na politične deklaracije. V tem je seveda smenijo pravniki, jaz bom pa rekel, če bi pa zgodovinarji prišli tole v pregled, bi pa padli na spit. Hvala.